skrivnostno vznemirljiv, zapeljivo igriv, mogočen, neponovljiv. Triglav. Najvišji slovenski vrh. Simbol trdnosti, ljubovanja, samozavesti. Triglav je tudi središče edinega narodnega parka v Sloveniji. Zakladov očarljive, nedotakljive narave, ki niso last nikogar, a hkrati nas vseh in vsakega posebej. Zakladov, ki kličejo po varovanju in zanj hvaležno ponujajo vznemirljiva doživetja igre narave. Enkratne, brezčasne. Triglavski narodni park je alpski, gorski park v osrčju Julijskih Alp. Je kot svetleč dragulj v mreži zavarovanih območij. Edini narodni park v vzhodnih Alpah na razvodju Jadranskega in Črnega morja. Vpliv Mediterana, ujet v ostro visokogorsko podnebje, pričara pestrost barv, pojavov, življenja brez primere. V skritih kotičkih neskončnih gozdov, vse od globokih dolin, prek širnih planin, do sončnih vrhov. V omamnem spokoju skriva in odkriva. Tu je še vedno moč najti volka, medveda, risa, plahega srnjaka, bahavega petelina, ruševca, si deliti pot, uživati razgled, v družbi ponosnega kozoroga. Brezčasno ujetost apnencu jemlje voda, klesoč nove in nove podobe, vedno znova. Enkratna, imenitna, velika in majhna jezera. Prav tu, ali pa prav zato, je bila v dolini Triglavskih jezer narava v Sloveniji prvič zavarovana. Skrbno z zavarovano naravo ravna tudi človek. Premišljeno, odgovorno. V sobivanju z njim je na strmih sončnih pobočjih, v zavetju gozdov, hladu globokih sotesk, svoj prostor v Triglavskem narodnem parku
našlo kar 5500 različnih rastlinskih in živalskih vrst. Nekaj njih samo tu, ker v neskončno tišino režejo le zvok vetra, pesem ptic, šelestenje listja, kaplje dežja, žuborenje bistrih voda. Posebno, naravnost usodno privlačnost raznoliki krajini dajejo ljudje. Tisti, ki previdno vstopajo v ta čudoviti svet narave, in domačini. Prebivalci parka, ki so ohranili dediščino, ki obujajo tradicijo, ki živijo z naravo, za naravo jutri. V trdem vsakdanu poplačanem z nepozabnim vonjem sveže pokošene trave. Ohranjajo neprecenljivo bogato kulturno krajino in s tem postavljajo najlepše ogledalo parku. Igriva zvedavo sprašuje, odkot vsa ta voda. Deroča, mogočna, na trenutke prav strašljiva. Odkot, od tod, zasneženih strmih osteni očaka. In njegovih visokih, dihjemajočih sosedov, na vse strani v doline, radoživo skakljajo potočki, potoki, v globočino smaragdne reke. Objeti s poljubi nežnih, svetlih, sončnih, pomladnih gozdov. V ranem jutru za trenutek postanejo, narišejo nasmeh na obraz pastirjem in pomežiknejo in že jih ni. Thank you.
visoko zgoraj, za zastorom koprenastih meglic, nad zakladom bdijo zvesti čuvarji. Triglavski narodni park je bil z zakonom ustanovljen leta 1981. Zajema 84 tisoč hektarjev ozemlja v severozahodnem kotu Slovenije, v neposredni bližini meje z Avstrijo in Italijo. Je vzoren primer sožitja želja človeka in ohranjene narave. Neprecenljiv biser, ki spogledljivo vabi, ale na tih, nežen obisk. Saj je občutljivo ranljiv, želi ostati tak, kot je. Najlepši, naš, moj.